predstavil vam bom vozilo Audi A8, letnik izdelave 2017, 143 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, roke, končniki ter vzmetenje. V tem primeru zlačna blazina, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki ter zračna blazina, vse v odličnem stanju. Zadnji diferencial, odlično ohranjen, brez poškodb, nikjer ne pušča. Rezervoar za gorivo, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roke, končniki, manšeta ter razmetenje, v tem primeru zračna blazina, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki, manšeta ter zračna blazina, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, ima le nekaj manjših pikic od kamenčkov, drugače brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 s 7 mm profila. Zadnji odbijač. Malo na sredi eno manjšo površinsko praskico. Nič hujšega. Platišče zadaj desno. Z nekaj manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2020 s 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Platišče spredaj desno z manjšo površinsko praskico. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila.